Skupaj z Lojzetom in akordi bomo zapeli eno za zdravje in za hvalo. Ste za to vsi skupaj? Smo? Toliko kapljic, toliko let, Bog nam daj nas živi. Živijo, aj živijo, aj živijo nas svi. 300 kapljic, 300 let, Bog nam daj nas svi. Hvala lepa in srečno in še kdaj.